Športna zveza Beltinci je na prireditvi razglasila najboljšega športnika, športnico, perspektivnega mladega športnika in športnico ter športni kolektiv, hkrati pa podelila priznanje za življenjsko delo v športu, za dolgoletno športno poročanje in posebna priznanja. Zbrane sta nagovorila Marko Virak, župan občine Beltinci, in Andrej Pozderec, predsednik Športne zveze Beltinci. Ob robu slovesnosti je o športni dejavnosti v občini župan Marko Virak povedal. Tako športna zveza, predvsem pa društva, seveda, so tisto gonilo tudi športnega udejstvovanja ali pa športnih aktivnosti in pa seveda tudi športnih rezultatov potem na vse zadnje v naši občini. In zahvala, pohvala, danes nekako poskušamo se zahvaliti tistim, ki so najbolj izstopali z svojimi rezultati. Ogromno jih je bilo, kar kaže tudi preštevilne plakete in pa seveda priznanja, ampak tako pač je, treba je se tiste, ki so malo boljši ali pa najboljši, tudi izpostaviti, kar seveda ne pomeni pa, da tiste, ki so malo manj usposobljeni ali ki dosegajo malo nižje rezultate ali se pa celo rekreativno ukvarjajo, da jih ne bi izpostavljali. Občina pa seveda mora poskrbeti za infrastrukturo, da bodo pogoji čim boljši oziroma najboljši v okviru seveda finančnih zmožnosti. Seveda tudi Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je potrebno izreči zahvalo, pohvalo, še posebej državnemu sekretarju, bi lahko rekli našemu rojaku, kakorkoli povedano, Dejanu Židanu, kajti res vsako leto vse sredstva povečujejo. Zdaj zadnje številke kažejo, da je bilo čez 70 milijonov podeljenih strani ministrstva v zadnjih 4 letih, občine, seveda lokalne skupnosti, pa smo zraven dali tudi čez 200 milijonov, tako da bi lahko rekli, da smo 300 milijonov že vrgli ali pa dali ali pa investirali v novo infrastrukturne pridobitve, pa naj se bodo to, rekli, neke fitness naprave ali pa telovadnice ali pa športna igrišča ali tribune ali kakorkoli. In zatem želeli Elanu, da se nadaljuje. Mi se bomo seveda tudi na letošnji razpis, ki je zunaj, prijavili z prenovo športnega parka, s tribunami in pa seveda z ustreznimi ostalimi, bi lahko rekli, aktivnostmi, ki sledijo. Tako da občina Beltinci letošnjem letu namerava čez 2 milijona evrov spet investirati v infrastrukturo, športno infrastrukturo, in to je spet, bi lahko rekli, znesek, ki verjamem, da se bo na dolgi rok pa še kako obrestoval. Seveda tudi Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je potrebno izreči zahvalo, pohvalo, še posebej državnemu sekretarju, bi lahko rekli našemu rojaku, kakorkoli povedano, Dejanu Židanu, kajti res vsako leto vse sredstva povečujejo. Zdaj zadnje številke kažejo, da je bilo čez 70 milijonov podeljenih strani ministrstva v zadnjih 4 letih, občine, seveda lokalne skupnosti, pa smo zraven dali tudi čez 200 milijonov, tako da bi lahko rekli, da smo 300 milijonov že vrgli ali pa dali ali pa investirali v novo infrastrukturne pridobitve, pa naj se bodo to, rekli, neke fitness naprave ali pa telovadnice ali pa športna igrišča ali tribune ali kakorkoli. In zatem želeli Elanu, da se nadaljuje. Mi se bomo seveda tudi na letošnji razpis, ki je zunaj, prijavili z prenovo športnega parka, s tribunami in pa seveda z ustreznimi ostalimi, bi lahko rekli, aktivnostmi, ki sledijo. Tako da občina Beltinci letošnjem letu namerava čez 2 milijona evrov spet investirati v infrastrukturo, športno infrastrukturo, in to je spet, bi lahko rekli, znesek, ki verjamem, da se bo na dolgi rok pa še kako obrestoval. Morda na dolgi rok tudi to, kar je pač hiba in pa hendikep malih občin, malih krajev, športniki perspektivni, odlični, seveda, ko gredo na študije, jih prevzemajo večji klubi, prav je tako, da še lahko napredujejo tudi izven lokalnega okolja, pa verjetno je to tudi dobičkonosno načrtovanje, kajti mladi se radi vračajo nazaj v lastne občine, v lastne kraje, oziroma tam, kjer so odraščali, in potem prenašajo seveda znanje nazaj in tudi uspehe. Absolutno, seveda zdaj odvisno od panoge. Nekatere panoge so same po sebi, bi lahko rekli, bistveno bolj dobičkonosne kot pa recimo nekatere druge, ampak jaz vedno pravim, da občina ni seveda ustanovljena za to, da bo gledala skozi profit, tudi niso društva prvenstveno namenjena temu, da bodo gledala skozi profit. Seveda je pa lepo, če pa tu pa tam komu pa uspe preboj na najvišji rang. Recimo v letošnjem letu je zanimiva zgodba nogometnega društva Beltinci, ki so prvič, odkar so v drugi ligi, se pravi nekako etablirani drugi laž, uspeli tudi lansirati že svojega igralca tudi preko odškodnine v višje rangirane klube, tako da tukaj pri nogometu verjetno bistveno lažje potem lahko tudi neke vložke društva pričakujejo nazaj. Najbolj pa seveda veseli dejstvo, da se 400-500 otrok vsako leto podi recimo za žogo ali pa za igra rokomet, odbojko, košarko, se v judu udejstvuje ali pa atletiki, kakorkoli. In to so številke, ki so nepredstavljive za marsikoga, kajti 1000 otrok nekje imamo tukaj, ki gravitira ali pa variira. Pa je več kot polovica teh aktivnih v društvih, kakršnikoli. Jaz mislim, da smo zelo aktivni, kar bi si pa seveda še bolj želeli, pa je, da bi tudi
zdravniški ali pa športni kartoni ali kakorkolišna slika, ne, bila bistveno boljša, kajti iz leta v leto se slabša in zato je tudi prav, da se na to opozarja, da se naj športni kartoni, pa tudi zdravstveno stanje občine ali pa regije izboljšuje in tu bomo res delali marsikaj, predvsem na tem, da bo rekreacija postala še bolj pomembna, kot pa morda tisti najvišji rang tekmovanja. Prireditvi je prisostvoval magister Dejan Židan, državni sekretar na Ministrstvu za gospodarstvo, turizem in šport Republike Slovenije. Ob tej priložnosti je izjavil. Odkar sem tudi jaz osebno pristojen za šport, to je od aprila leta 2023, smo izdali že več kot 300 pozitivnih odločb za sofinanciranje športnih objektov in tisto, kar sem jaz strašno vesel, 41 jih je prišlo v Pomurje, tudi v občino Beltinci. V tem trenutku je odprti novi razpis in ker jaz pričakujem, da bo ponovno 100-120 odločb in verjamem, da bodo pomurske, prekmurske občine, tudi Beltinci, ponovno kandidirali. Ni pa to edino, ne. Pomembno je, da izvajamo sedaj tudi v Prekmurju programe za invalide, programe za tiste, ki se ne gibljajo. Dodatni denar vlagamo tudi v občinske strokovne kadre, torej v trenerje in to je neki trend, ki ga moramo slediti. Zakaj? Zato, ker gibanje je zdravo. In kar se gibanja tiče, mi tudi moramo biti vzgled našim otrokom, vsi skupaj pa potrebujemo neke ljudi, ki nas spodbujajo. To pa so ti prvaki, to so ti ljudje, ki bodo tudi danes dobili nagrade, zato ker vzgled v resnici vleče. Razglasitev najboljših športnikov, športnic, športnih kolektivov in perspektivnih športnikov občine Beltinci za leto 2025 sta tradicionalno organizirala občina Beltinci in Športna zveza Beltinci. Predsednik slednje Andrej Pozderec je predstavil organiziranost športne zveze ter aktivnosti. Športno zvezo Beltinci je včlanjeno 25 društev iz vseh 8 krajevnih skupnosti občine Beltinci. Imamo od malega fuzbala, hokej na travi, hokej na rolerja, skratka vse vrste športov. Najbolj popularen je pa seveda nogomet, kateri člani so v drugi slovenski ligi pri vrhu. Potem smo pred 3 leti ustanovili nogometno šolo, katera zajema vse klube v občini in tudi širše. Tako ima tudi prek 250 mladih nogometašev. Za rekreacijo je izredno dobro poskrbljeno, tudi imamo to 1000 gibov, to vsak dan od ponedeljka do petka v vseh krajevnih skupnosti se zbere od 15 do 30, večinoma so to ljudje, ki so v penziji, pa to vse, ali lahko pridejo tudi druge, ker vključijo, tako je izredno dobro poskrbljeno, tudi mali nogomet igramo, babikton imamo, odbojko, skratka za vse vrste športov. Imamo tudi izredno dobre športne objekte, vsako leto pridobimo 1 ali 2 športna objekta, ki ga pridno koristimo. Prej smo bili najbolj nogometna vas v Sloveniji, sedaj želimo postati najbolj športna vas Slovenije. Za najboljšega športnika občine Beltinci v letu 2025 je bil razglašen Maj Janža iz Bratoncev, atlet tekač na srednje proge, član atletskega društva Žak iz Ljubljane. Maj je v minulem letu tekmoval 25krat in osvojil 19 medalj. Poprašali smo ga, ali je z rezultati zadovoljen in ali lahko podobne ali še boljše rezultate doseže tudi v tem letu. Ja, definitivno so vedno možnosti za napredek. Zdaj sem tudi nekako prišel v tisto pravo konkurenco članov, zdaj sem vseeno še lahko tekmoval v nižjih kategorijah, kot naprimer mlajši član do 23 let, zdaj pa nekako več ni tistih skrivalnic, bi lahko rekli, tekmuješ proti najboljšim v Sloveniji in tudi v Evropi, tako da moji cilji in nameni so vedno se maksimalno potruditi, izboljšati svoje osebne rekorde, kaj pa bodo ti prinesli, pa je potem tudi odvisno od ostalih. Vrhunski šport zahteva veliko odrekanja. Kako usklajuje študij farmacije s treningi? Treba poudariti, da še kakšne 3-4 leta nazaj, ko sem se nekako privajal na življenje v Ljubljani in študentske obveznosti, je bilo nekoliko težje. Zdaj sem vseeno že v višjih letnikih in si znam stvari tudi nekako sebi prilagoditi, tako da sploh od letošnje sezone si zelo veliko obetam. Športnica leta 2025 občine Beltinci je Klara Janža iz Bratoncev, atletinja, tekačica na kratke proge, članica atletskega kluba Pomurje iz Murske Sobote. Tudi za Klaro so izvrstni rezultati in uspehi v preteklem letu. Kako jih ocenjuje? Ja, sigurno bi se dalo kaj boljše. Sicer to ne pomeni, seveda sem zelo
zadovoljna z vsemi mojimi rezultati. Sigurno gre vedno na boljše in to tudi želimo, vendar pa se tudi zavedam, da mora biti nekje neka meja, da lahko tudi v prihodnosti napredujem naprej. Rezultati prinesajo tudi neke bonifikacije, kot naprimer za faks in tudi spodbuda, ko mogoče ne gre v šoli, pa gre v športu. In kakšni so cilji naprej? Cilj je sigurno, letos se bo v Ameriki odvijalo svetovno prvenstvo za starejše mladinke. Sigurno je prvi cilj, da se uvrstim na to prvenstvo, drugi cilj pa, da pridem na polfinale. Normo sem sicer že dosegla, vendar jo moram letos še potrditi. Športna zveza Beltinci je ob tej priložnosti podelila priznanje za najboljšo žensko ekipo. To je postala ženska ekipa hokejskega kluba Lipovci. V moški konkurenci je po pričakovanju najboljša ekipa nogometno društvo Beltinci Klima Tratnjek. Priznanje za življenjsko delo je prejel Janez Breznik, ki je v beltinskem nogometu pustil dolgoletno sled tudi kot tehnični vodja in športni direktor nogometnega društva Beltinci. Za več kot 60-letno športno poročanje z najrazličnejših športnih prireditev je priznanje prejel Tonček Gider, starosta slovenskega in pomurskega športnega novinarstva. Posebna priznanja pa so prejeli Športno društvo Ižakovci za 50 let delovanja, Hokejski klub Lipovci za 60 let delovanja in Športno društvo Dokležovje za velik uspeh v letu 2025 v panogi Pikado.